Tečajnica. Vodnik po osebnih financah. Branko, v današnji tečajnici pa se pravzaprav vračava na začetek, ne? K temelju finančne piramide. Ja, zdravo, živijo tudi v mojem imenu. Tako je, ja, temelje gradimo danes. Andraž Hartman je izvršni direktor sektorja osebnih zavarovanj v zavarovalnici Sava. Pozdravljeni. Živijo. Lep pozdrav. Pa gremo najprej na tisto vprašanje, ki ga tako zelo radi naslavljamo, kako zelo neurejene osebne finance, pa tudi zavarovanja imamo v Sloveniji na ravni družin ali pa posameznikov. A imava, Andraž, kakšno statistiko, koliko ena družina nameni mesečno ali pa letno za proporcionalno za zavarovanje avtomobila, pa osebna zavarovanja? Recimo, da rečemo avtomobil, nek novejši avtomobil, katerega ljudje vidijo, da mora zavarovati kasko, to se pravi tudi pred neumnostmi, ki jih sami povzročijo, je to 600, 700, 800 evrov na leto. Če pa govorimo o življenjskih zavarovanjih, zna biti pa najdemo družine, kar me najbolj preseneča, ki ne namenejo za življenjska zavarovanja nič na leto. Zelo narobe. Držija. Kakšno bi moralo biti to razmerje, oziroma nover? Ne zasledujemo tega razmerja, no, ampak če že smo pripravljeni za zavarovanje premičnin, nepremičnin, vložiti toliko in toliko in se ne vprašujemo po smotrnosti, koliko bi morali, če smo zdaj na nekem povprečnem, bom rekel, državljanu, državljanki, ki zasluži neko povprečno plačo, koliko tega bi moralo biti namenjeno za čist osnovna zavarovanja? Zdaj, v povprečnih janezih jaz nerad govorim, zato ker pač tudi povprečen janez ima svoje sposobnosti, svoje specifične okoliščine, zato je bolje govoriti, da pogleda vsak janez sebe in vidi, v kakšni situaciji se nahaja, kakšne ima potrebe, to se pravi, da najbolj značilno, ali ima kredit, ali je najel kredit za hišo, ali preživlja svojo družino, ali ima sploh svojo družino, ne, koliko so stari otroci, ali skrbi še za kakšno drugo osebo. In ta pač janez začne naprej razmišljati o tem, da nažalost, če se mu zgodi najhujše, to se pravi smrt, njegovega prihodka ni več. Tisto, kar on prispeva k družini, ne obstaja več. Tudi kredit ne bo odšel. Kredit ostane in ga mora poplačati do drug. V najslabšem primeru konec koncev tudi banka zaseže, kar je zastavljeno, in ostali ostanejo brez tega, za kar je bil porabljen kredit. Se pravi, samski janez, ki nima kredita, ima rešen stanovanjski problem, nima družine, torej ne potrebuje zavarovanja. Ne, tudi s tem se ne bi strinjal, ne, ker zdaj se pa samski janez lahko doživi nezgodo, lahko zboli, rečemo, za enega kap zboli za raka, in tudi takrat so omejene njegove sposobnosti pridobivanja denarja, ali pa potrebuje dodatna sredstva za to, da si omogoči boljše zdravljenje, kakšne dodatne terapije, predelavo stanovanja, predelavo avtomobila, in tudi v tem primeru samski janez ne more biti toliko egoističen, da zase ne poskrbi. Bodimo konkretnejši. No, kaj pomeni, kako se lahko nekdo zavaruje, ko gre po kredit za nepremičnino v primeru, bog ne daj, kot pravimo, a ne smrti ali pa, če rečemo, delovne neopravilnosti, nesposobnosti doseganja neke likvidnosti vnaprej. Kako se tukaj lahko zavarujejo potrošniki? Prva stvar, kar je, da bi razmislil v kritju za primer smrti. To se pravi, da preceni, koliko kredita seveda je vzel, to je znana zadeva, koliko časa ga bo mogel odplačevati, in se potem pozanima pri zavarovalnici oziroma pri zavarovalnih zastopnikih, kakšna kritja in koliko dejansko ta kritja stanejo. In zanimivo je res, da ta zavarovanja relativno niso draga. Pogovarjamo se v 15-20 evrih na mesec za starost osebe 30 let, o tudi v 100 tisoč evrov kritju za 20 let. Se pravi, če ne plačujemo več banki anuitete oziroma pač tistih obrestnih mer, katere smo podpisali, nam banka ne bo zasegla stanovanja. V primeru smrti, ker bo poplačana iz strani zavarovalnice oziroma zavarovanja, seveda do zasega nepremičnine ne bo prišlo. Okay. Se pravi, zavarovalna vsota mora biti vsaj tolikšna, kolikor še je naš dolg. Seveda, jasne. To je prvo priporočilo, to se pravi, da se oceni višino kredita in da pač vzajemo tako zavarovalno vsota. Ne. Imamo tudi možnost izpadajoča zavarovalna vsota, ne. To pomeni, da ker sproti odplačuješ anuitete, ne, se tvoja obveznost do banke sproti zmanjšuje. In ta zavarovanja so tudi nekaj cenejša, seveda, ne? Ker zavarovalna vsota z dobo pada in to pomeni, da tudi nekaj nižje premije, kot če bi imeli celo obdobje isto višino zavarovalne vsote. Če imamo
100 tisoč dolga, pa zavarovalno vsoto 40 tisoč, se pravi, nismo naredili nič oziroma premalo. No. Zdaj spet, kako sem rekel, Janez mora upoštevati svoje dejansko stanje. Ne? To se pravi, če Janez ima 60 tisoč evrov v tem primeru na svojem bančnem računu ali kje druge privrčevanjih, potem je pač poskrbel za ta gap, ki še manjka. Ne? Ugotavljamo, da nekega samoinicijativnega zavarovalništva, zavarovanja, pa tudi to, kar v tečajnici naslavljamo, s čemer naslavljamo javnost, se pravi, naložbenja ni. Se pravi, ponavadi se za neko zavarovanje odločimo takrat, ko nek zavarovalni agent, ki trži te proizvode, potrka na naša vrata in nas začne prepričevati, da je to pa res potrebno z tega in drugega vidika. Ne. Kako moramo sami, ko smo totalno nevešči, ko ne vemo, zakaj gre, vseh teh plejada, teh proizvodov, zavarovalnih opcij, kombinacij, kako pravzaprav se prepričati, da nam ta zavarovalni agent ni prodal neke storitve, za katero je on dobil najvišjo provizijo, ampak da je to dejansko storitev, ki je nam najbolj namenjena oziroma primerna za nas. Premija, doba, višina kritja, če govorimo o zavarovanjih za primer smrti, to so ene tri stvari, ki se jih da zelo enostavno pogledati in tudi primerjati med sabo. To se pravi, govorimo o višini mesečne ali pa letne premije, o zavarovalni dobi, ne, ker je seveda različno, če si zavarovan za 5 let ali pa za 25 let, ne, ker smrtnost narašča starostjo, to se pravi, 5-letno zavarovanje bo seveda dosti cenejše kot 25-letno, pa višina zavarovalne vsote. In to pa je nekem klasičnem rizičnem življenjskem zavarovanju, rizično življenjsko zavarovanje pomeni zavarovanje za primer smrti, ni težko primerjati. Mogoče zraven pol še kakšno že malo poglobljeno vprašanje, to se pravi, ali ima zavarovalnica možnost spremeniti premijo, to se pravi, ali imamo recimo premijo s popustom, ker pomeni, da lahko tekom zavarovanja zavarovalnica ta popust tudi zniža. In to mogoče so take štiri stvari, ki gre preveriti pri takem zavarovanju. No. No in to je zdaj prav dobra istočnica, da slišimo, kaj je o tem, katere so napake, recimo, ki jih ljudje ob sklepanju tovrstnih zavarovanj najpogosteje delajo, povedala Maja Kramberger, direktorica zavarovalnega združenja. Prehitro se odločajo. Bom dala čisto svoj primer. Jaz ta trenutek spreminjam svojo premožensko polico. Bila sem približno 40 minut svojim zavarovalnim zastopnikom, vzela sem si vsaj še ene 3 dni, da sem natančno prebrala vse, kaj mi ta polica krije. Ne. Ljudje se premalo krat zavedajo, da so zavarovalni pogoji, ki jih dobijo zraven zavarovalne police, dejansko del pogodbe. To ni drobni tisk. Čisto vsako stvar je tukaj treba prebrati. Ne. In potem, ko se zgodi nek škodni dogodek ali škoda, potem se pa pojavi ta problem. Nisem vedel, nisem prebral izključitev. Tako da jaz mislim, da si ne vzamejo dovolj časa za pregled vseh dokumentov in za tehten razmislek. Torej napake. Ne? Maja Kramberger izpostavlja to, da ljudje prehitro se odločijo za neko zavarovanje, da niso dovolj pozorni, da ne preberejo drobnega tiska, ki to sploh ni, ampak so to pravzaprav pogoji, s katerimi moramo biti seznanjeni. Ja, tukaj bi jaz mogoče izpostavil še bolj važno stvar. No? Življenjsko zavarovanje za primer smrti se praviloma sklepajo z zdravstvenim vprašalnikom in tudi v primerih višjih zavarovalnih vsot z zdravniškim pregledom. Ne? In če zdravstveni vprašalnik ne odgovorimo iskreno, to se pravi, da ne povemo svojih bolezni, svojega dejanskega stanja, imajo lahko naši zanamci velike težave pri izplačilu zavarovalnine. Lahko pride do tega, da se izplačilo zniža ali pa tudi, da ga sploh ni. Ker velikokrat pomislimo, da je pač se ne bomo umrli zaradi tega razloga, imamo povišen krvni sladkor, ampak to ni glavno dejstvo. Glavno dejstvo je, da dejansko zavarovalnica pogleda, kako bi sklenila zavarovanje, če bi vedela za dejansko resnico ob sklepanju zavarovanja. Torej, vsem polagam na srce, preberte vprašanje na zdravstvenem vprašalniku, odgovorite odkrito. Nič zamolčati. Ne, nič zamolčati, ker zamolčanje prinese slabo. Jasno. Slabo rezultate. Ampak o čem ljudje molčijo? Ne vem o tem, da je oče recimo imel raka ali da kadijo. Ta družinska anamneza ne bi rekel, da je pereča. Bolje pereča kajenje, kakšne bolezni, to se pravi kardiovaskularne, povišen krvni tlak, kakšna zdravila jemljemo, če imamo krvni sladkor in tako naprej. In to pač tudi druga pomankljivost oziroma napaka pri sklepanju življenjskih zavarovanj. Začnemo razmišljati takrat, ko se nam nekaj zgodi. In takrat je lahko nažalo že prepozno, ker seveda zavarovalnica ne bo zavarovala osebo, ki je že preživela recimo raka ali pa z nekim takim hudim izvidom. To pa temelji, mislim se je slišati zdaj grdo, ne, da zavarovalnice zavarujejo samo zdrave ljudi, ne. Ampak temelji na temu, da pač na
pravičnosti. Torej, da vsak plača za svoje zavarovanje toliko rizika, kot ga prinese. Ker če bi vse zavarovali za isto premijo, pomeni, da zdravi bi plačevali višjo premijo, zato ker bi nezdravi plačevali nižjo premijo. Kaj ti, Branko, recimo osebno meniš zavarovanje, tako čisto običajno, če se tako izrazim, ali tako zvarčevalno noto? Če dam primer, recimo, kaj se mi v kuhinji dogaja. Ne? Ko želim se sekljati čebulo, oziroma ko delam, ne vem, neko faširano meso, pa smuti, pa to, potem pa kupiš nek multipraktik, ki bo to vse super truper počel, pa ne počne nič od tega, tako kot si zamislim. In potem kupiš še 10 drugih per partes različnih proizvodov oziroma teh mašin, da ti to res zmele, od kako si predstavlja. Tako da jaz mogoče, ne vem, bo vam draže kot srkonjako vprašala, ampak jaz sam morda se teh multipraktih proizvodov ne bi poslužval. Ne vem, jaz, če mene vprašaš, bi šel v neko temeljno zavarovanje, ki pač rešuje tiste moje temeljne potrebe po zavarovanju, ko pa gre za neko naložbenje, bi se šel pa drugje oziroma drugače, smo že omenjali, ne vem, pa delnice, skratka to piramido gradil na gora. Se pa verjetno strinješ, da ljudje lažje dajo od sebe, ne vem, nek denar, če vedo, da ga bodo enkrat malo dobili nazaj, ne? No, pa sej garancije v teh proizvodih tako ali pa drugače ni, ne, oziroma i tukaj se treba po mojem spet najprej povprašati, kakšni so tisti, če rečemo, vstopni stroški, a ne, oziroma vsi ti stroški, ki nam jih potem pobere zavarovalnica, agent in vsa ta veriga, ki nam je, a ne, zadevo predstavila in z nami podpisvala pogodbe. Te stroški so lahko včasih zelo veliki, pa sploh še ni nič na našem računu. Ne. No, se, ne. Na to temo je verjetno veliko pripomb tudi ljudi, ne, ker ne vedo, da na začetku večji del te premije namenjaš za zavarovanje kot tako in manjši del za tisti naložbeni del. Ne? Če se lahko vrnem lih na prvo primerjavo multipraktik. Ne? Zanimiva primerjava, ampak bom rekel tako, ko smo pregovorili o povprečnem Janezu, ne? Da mogoče pa en multipraktik povsem zadostuje povprečnemu Janezu, ki nima znanja o tem, kako so se klati meso v drugem specialnem orodju, ali pa tudi ne želi se ukvarjati s tem. Ne? Tako da ne morem reči, da je to povsem napačna pot oziroma taka pot, ki je ne bi svetoval drugim. Ne? Spet odvisno od situacije. Tako, ko smo se prej pogovarjali o negarantiranih produktih, zavarovalnice lih, mogoče to je prednost, večina njih še ponuja garantirane produkte, ki pri recimo direktnih naložbah v delnice ali pa v sklade ali pa kamarkoli drugam jih ne moramo najti. Morda še odgovor na tisto moje vprašanje o tem, kam gre moja premija na začetku, pa kolikšen del nje. Zdaj, mogoče bilo slišati, da sem se izognil, ampak ne, pozabil sem odgovor na ta del. Dejansko je lastno zavarovanje pač, da se v prvih 3-2 letih večina stroškov nameni stroškom za sklenitev tega zavarovanja. To se pravi za nasvet oziroma za čas zavarovalnega agenta, za potrebne stroške, ki so z izdajo zavarovalne police, z upravljanjem zdravniškega pregleda, za prodajne materiale, za vso dopisovanje v tistem času sklenitve in po teh letih se šele začne res, kot si rekel, da se začne nabirati večji del moje premije na varčevalnem računu zavarovanja. Tako da tudi tukaj mogoče ne gre za razmišljati na kratek rok, absolutno ne. No. Ker mogoče največjo napako ali pa vidimo, ko sklene zavarovanje za 25 let, potem po 5 letih pride do nepredvidljive situacije, želijo predčasno izplačilo in takrat pride do tega, ja, kje pa je denar, ja. Večina tako, ne. No, koliko pa je ta zajamčen donos? Odvisno, če so 1,5% letno ali nižje, tudi možnost pripisa dobička je pri teh skladih, tako da tudi kakšno leto je tudi več se dejansko realizira donose. In zdaj ne pravim, da to je edina možnost, se ta pač ob stroških 1,5 letno lahko pač tudi ne realizira tistih, to se pravi 100 evrov, ne pride ven na koncu točno 1,5 procenta več. Zato je pač mogoče tukaj kombinacija ali pa mogoče tudi zavarovanje omogoče aktivno upravljanje, to se pravi, da v primeru, ko so zaznati pretresi na trgih, finančnih trgih, da se takrat umaknemo v ta garantirane sklade in potem spet izstopimo, ko ponovno nastopi rast. No, ampak ta naš vlagatelj, varčevalec, zavarovalec, ne, nima pojma o tem, ne, kaj se na trgih dogaja in kaj smo zanč imeli Trump tvita. Tako da to bi bilo potem v domeni vas, upravljavcev, a počnete vi to aktivno, ga te poklicali pa rekli, zdaj se pa dajmo v malo maken, bom rekel, kapitalskih trgov, gremo obveznice gor dol ali ne.
Taki nasveti, to se pravi, da je zavarovalec seznanjen z stanjem, pa seveda enkrat letno obstajajo, lahko tudi bolj frekventno, ampak še več, tukaj imamo aktivna upravljanja z algoritmi, bodi si vnaprej ali pa odzadej z nekim upravljalcem, ki to naredijo na mesto zavarovalca. To se pravi, da zavarovalcu ni treba slediti vsakodnevno tweetom Trumpa ali pa borznim indeksom, ampak da to stori strokovnjak na mesto njega in se pač premoženje na polici prestavi v druge naložbe v določenem času. In ta varčevalni del pravzaprav ob sklenitvi te police, a ne, v bistvu zberemo, katere sklade bomo nalagali. Ne? Drži. Drži, se pravi zberemo, ne, bo to delniški, obvezniški, mešani, neko Tako. Strukturo si določimo. Ne? Okay. In na celotno to strukturo imate vi potem zajamčen donos. Lahko je tudi tako, to se pravi, da lovimo najvišje premoženje na polici, kadarkoli doseženo, ali pa da je dejansko en izmed skladov garantiran. In to v določeni kombinaciji. Recimo lahko začnemo s tem, da gre naprej samo 10% v ta garantiran sklad in proti našemu doživetju zavarovalne police ali pa ko smo starejši, se vedno več predstavlja v ta garantiran sklad. Ne? Tako da se izognemo tem večjim nihanjem tik pred izplačilom. Tečajnica. Vodnik po osebnih financah. V tečajnici smo se lotevali teme tudi družinskih podjetij. In se pravi, predvsem, a ne, v Sloveniji deluje veliko podjetij, ker gre pravzaprav za one man band, a ne, da tist podjetnik sam proizvaja. Recimo, da je, ne vem, neko žago, a ne, oziroma imate neke proizvode, ali pa recimo, če gremo ali lahko rok, a ne, zavaruje izgubo tega svojega žametnega glasu, se pravi, da bi on kot profesionalec lahko zavaroval svoje glasilke. Tako kot recimo zadnica od Tako kot fuzbaler noge, ne vem, kdaj vse, kdo vse svojo rit zavaruje. Ja. Tako da mislim, da se da, ne. Zdaj, ampak če lahko on. Če govoriva zdaj o takem načinu nog, zadnjice, žametnega glasu, Sloveniji težje, ne bom rekel nemogoče, ampak zagotovo pa imamo kritje za izgubo govora, da postaneš gluh. Ta kritja obstaja in tudi ne predstavljajo neke blazne cene ali kakorkoli. Tako da tudi, če se vrnemo zdaj na naše SP-je, one man bande. Sorry, ja, oprosti, to sem hotel, no, rezimo, a ne, on jasno pride do neke fizične poškodbe, ampak v bistvu, da je zavarovanje temelji na izgubi prihodka podjetja, a ne, to, na ta način. Ta izguba prihodka podjetja je mogoče bolj premožensko zavarovanje. Zdaj, če govorimo o življenjskih zavarovanjih, ne, seveda omogočajo kritje za primer delovne nezmožnosti, ne vem, ali pa da se zgodi nezgoda in pač izgubiš roko, se ne moreš, ne vem, imaš hrbet fiksiran, ne moreš več se sklanjati, upravljati svojega dela. Ne. Vemo, da naše gospodarstvo kar v veliki meri temelji na teh mikropodjetjih, manjših podjetjih. Ne. In tudi vidimo, da tukaj je nek manko zavedanja, ne. To se pravi, takrat, ko nam gre, ko smo polni moči, služimo lepe denarje, vsak dan delamo 12 ur v svojem podjetju z velikim zanosom, težko pomislimo, da nas lahko kaj ustavi. To se pravi, bodi si neka težja bolezen, neka nezgoda, ki se nam zgodi, nas lahko zelo onemogoči, seveda v tem primeru. Vemo pač tudi prispevki, pa kakšne so kritja iz socialnih obveznih držav, mislim, zavarovanj, ki jih pač nudi država, da so ta relativno nizka, ne vem, 40% povprečne plače, invalidska upokojnina, odvisno spet, kdaj se ti zgodi, pa ali na delu, izven dela. Tako da tudi tukaj zagotovo velja razmisliti v nekih dodatnih kritih. Sej slišati veliko, da ne vem, zdaj bom pa namenil za to 50 evrov na mesec, ampak v primeru, da ostaneš brez vsega, brez svoje sposobnosti za delo in da si dobimo neko enkratno izplačilo ali pa tudi rentno izplačilo, je to zagotovo dobrodošlo in nam zelo reši situacijo. Zato smo začeli debato, koliko na leto damo za avto, ki 50 evrov na mesec, pa še ostali stroški, ki imamo z njim, nam sploh na pamet ne pade, da je to veliko. Ne? Ko pa sebe zavarujemo, je pa to sej mi nič ni. Ja, dokler ni nič, tako bom rekel. Ko pa nas prvič ušipne v križu, pa gremo na pregled in ugotovimo neko hernijo, ki se nam je bomo težko znebili v celoti, mi smo podvisni od tega, da prenašamo bremena ali pa da delamo na višini ali pa da uporabljamo roke zdravem, bo to s časoma postala velika težava. Primerjava produktov med zavarovalnicami. Zanima me, če je zahtevna in če je potrebna. Zagotovo bi rekel, da je potrebna. To se pravi, pred sklenitvijo zavarovanja, sploh zavarovanja za daljše obdobje, 25 let, 20 let, bi rekel, da pozanimati se vsem, kar nas zanima in vse, kar nas poraja dvome, dajmo vprašati, dajmo se pozanimati, zdaj za en teden kasneje ne bo nič izgubljenega. Primerjava je enostavna,
bom rekel, če imaš kvalitetnega zastopnika, pa količkaj prebereš zadeve, tudi ni težka. No? Tako kot smo prej rekli, pri teh zavarovanjih za primer smrti primerjamo v stvari 4-5 stvari med sabo, mogoče še izključitve pogledamo, to se pravi, če so kakšne bistvene, ampak bom rekel, da pri zavarovanjih za primer smrti se zavarovalnice ne razlikujemo med sabo nekaj bistveno. No? Tam ste si vmes zapisali renta, je to nekaj, kar moramo načeti? Drži, ja, tudi to, ta del smo pozabili, ne? Zdaj smo pa govorili o tem, da se zavarujemo za primer smrti, ne? Zdaj pri renta gre pa ravno obratno, tukaj se pa zavarujemo za primer, če ne bomo kmalu umrli. To se pravi predvsem, ko prijidemo v fazo izplačevanja teh preprečevanih sredstev in če smo jih namenili, da bomo imeli dodatna sredstva za naše življenje, potem, ko smo upokojeni, je renta zelo dober odgovor. Ker če imamo 10.000 evrov, jih lahko na mesec porabimo 500 evrov in jih bo v letih, na mesecih zmanjkalo. Če pa kupimo doživljenjsko rento pri zavarovalnici, pa ta riziko prevzeme zavarovalnica. To se pravi, da pa dejansko bo ta renta izplačevana do moje smrti. Glede na to, da nas ne bi načeloma vse skrbelo, kaj bo z našimi pokojninami iz državne malhe, a ne, znesek se približuje, se asimptotično bliža ničli, ko se bomo mi upokojevali, bo to samo še par odstotkov naše plače. Koliko moramo danes varčevati mesečno oziroma kakšen znesek moramo danes imeti na zavarovalnici, da bomo prišli do neke dostojne rente, ki bi nam recimo takrat, ne vem, čez 20-30 let še služila. Da ne bo to takrat 200 evrov, ko bo predstavljalo nič za... Težko rečem, da bo to 200 evrov ali pa kakšen znesek bil primeren, seveda čim več. No. Tudi sam bi dajal na stran za varčevanje, čim več, kakor si lahko privoščim, ampak zdaj za neke rente spet je odvisno, koliko str jo začnem prejemati, to se pravi, daj se odločim za izplačilo oziroma daj jo kupim, tako da je čisto odvisno. Ampak glede na to, kako dolgo sedaj živimo, ne, in da se ta življenjska doba tudi podaljšuje, ne, kolikor kar je tudi težava za naše pokojninske sisteme, neki zneski 10.000 enkratnega vplačila za doživljenjsko rento pri 65 letih, ker nam res ne bo zagotovil kakšne velike višine rente. Se moramo pogovarjati kar v višjih zneskih. Tukaj pa spet ljudje ta strah zagrabi, ne. Zdaj, če smo egoisti, nam je vseeno. To se pravi, če se skrbimo samo zase, lej, meni vsen, če kaj ostane, to se pravi, rajdem to zavarovalnici, saj vem, da bom imel do smrti pokrito tako in tako rento. Če pa nas ugotavljamo, da Slovenci smo zelo naravnani temu, da bi radi nekomu nekaj pustili, ne, in da nas skrbi, kaj bomo drugim pustili, so pa tukaj tudi opcije, ki pomenijo garantirano izplačevanje tudi v primeru naše smrti. To se pravi, da izberemo dosmrtno rento, vendar nikoli manj kot kar 15 let. Recimo nekaj tak način. No. In ta pomeni kar dobra rešitev, to se pravi, da tudi naši, ne vem, preostal partner ali pa do drug pač prejema tudi v primeru moje smrti saj tistih 15 let rento. Če naredimo za en povzetek, recimo in se vrnemo nazaj na začetek, naslavljamo recimo tiste, ki nimajo urejenega zavarovanja danes. Kaj morajo narediti, za koliko časa? Prva stvar, naj pogledajo svojo situacijo. To se pravi, imajo družino, imajo otroke, preživljajo koga drugega, imajo kredit. In v tem primeru naj seveda razmislijo naprej v prvem kritju, jaz mislim, da za primer smrti. In pač dobro preštudirati, koliko časa potrebuje to kritje, koliko si lahko privoščijo. Super bi bilo vsi, da bi imeli zavarovanje za 300 evrov na mesec, ampak nas velika večina tega enostavno ne more privoščiti. Potem pa začeti graditi to, ko smo že rekli prej, piramido. Ne? To se pravi, razmišljamo še o tem, kaj se nam zgodi v primeru nezgode, kaj lahko to za sabo potegne, ali bom ostal brez dela, ali ne bom mogel upravljati kakšnih drugih hobijev, ki si jih želim, kakšno izplačilo v tem primeru. Potem tudi v primeru hujših bolezni dodatna zavarovanja, vsakomu bi prav prišlo v primeru teh hudih bolezni, da dobi dodatno izplačilo, ki mu bodi si pokrije daljšo bolniško ali kakšno dodatno zdravljenje, terapijo, predelavo za stanovanja. In potem mogoče še v drugih stvareh, to se pravi kakšno delovno nezmožnost, če želimo varčevanje, to se pravi, da skombiniramo zavarovanje in varčevanje, to se pravi, če otroku želimo nameniti 5000 evrov, ko bo šel študirati v tujino ali pa v Sloveniji, da pač zavarovanje omogoča, da bo teh 5000 evrov tam tudi, če se mi zgodi najhujše, to se pravi moja smrt. Tako bi začel to graditi, to svojo piramido, nekaj osnovne varnosti in potem seveda naprej. Andraž Hartman, hvala za danes. Ja, hvala tudi vam, seveda. Hvala, ja. Tečajnica.